gospod Marko Tušek za vrhunski prispevek na vizualnem področju. Za Markom Tuškom je že četrt stoletja profesionalnega delovanja na področju slikarstva, grafičnega oblikovanja in fotografije. Avtor je stalno sledil visokim umetniškim kriterijem in se je izrazito študijsko lotil tako slikarskih kot tudi oblikovalskih nalog. V teh letih je izoblikoval zavedanje o pomenu ustvarjalnega odnosa do dela, ki ga opravlja. Z občutkom spaja prvine slikarstva in kiparstva. Svoja dela je na preglednih razstavah uspešno predstavil tako slovenski kot mednarodni kulturni javnosti. Na grafičnem področju je ustvaril osebni pristop oblikovanju grafične podobe. Vsakemu naročniku se analitično približa, spozna njegova hotenja in šele nato izoblikuje kakovostno grafično rešitev. Če me vprašate, katera od vizualnih dejavnosti me najbolj zanima, vam tega pravzaprav ne znam povedati, ker me že od samega začetka zanima cel spekter dejavnosti, ki je povezan z vizualnim svetom. Verjetno je glavna disciplina slikarstvo, ker je to nekakšen laboratorij, v katerem raziskujem vizualna sredstva. Hkrati pa se rad lotevam tudi tega bolj uporabnega dela, kjer te iznajdbe, to, kar se tam naučim, lahko tudi uporabim. To pa je ta oblikovalski del, fotografija in podobno. Srbsko kulturno prosvetno društvo Sveti Sava Kranj o 25-letnici delovanja za vrhunski prispevek na vizualnem področju. Srbsko kulturno prosvetno društvo Sveti Sava Kranj je najstarejše srbsko društvo v Sloveniji in pomembno prispeva k ohranjanju tradicije in običajev etničnih skupin, ki delujejo na območju kranjske občine. Kljub nazivu srbsko v imenu so v društvu vključeni pripadniki vseh narodov z območja nekdanje Jugoslavije. Društvo ima kar 12 sekcij. Najbolj aktivna je folklorna sekcija, ki se lahko pohvali številnimi uspehi z mednarodnih tekmovanj. V okviru društva deluje založba in svetosavsko kulturno središče, v katerem se tedensko odvijajo dogodki, namenjeni vsem občankam in občanom Kranja. Ponosni smo na vse naše člane, družine in pokrovitelje, ki nas podpirajo. Ponosni smo na našo mladino, ki nam sledi, med katerimi so tudi posamezniki slovenskega rodu. Ponosni smo na našo občino, ki nam zna prisluhniti, kakor tudi na vso Slovenijo, katere zastavo nosimo po celem svetu in krepimo odnose. Ponosni smo na sodelovanje z drugimi društvi in skupnosti. Ponosni smo na koncu na 25 let trdnega uspešnega dela po velikih Prešerna in Svetega Save. Gospod Stojan Humar za aktivno 40-letno delovanje v nogometu. Stojan Humar je eden izmed ustanovnih članov nogometnega kluba Kranj. V klubu je sprva deloval kot igralec in organizator na raznih področjih, ter kasneje postal trener. V najtežjih časih, ko je bil klub na robu preživetja, je prav Stojan svojo energijo pripomogel k ohranitvi pridobljenega statusa. Skozi svojo celotno kariero je veliko skrb posvečal strokovnemu razvoju. Z občutkom plovbe med prakso in teorijo je danes poleg dela v klubu odgovoren za razvoj nogometa med mladimi na Gorenjskem, za kar ga je potrdila tudi krovna nogometna organizacija. V klubu so njegove naloge poleg dela v izvršnem odboru osredotočene predvsem na delovanje nogometnih krožkov na osnovnih šolah. Najlažje je pridobiti otroke v šport oziroma k nogometu preko organiziranih krožkov v osnovnih šolah v času popoldanskega varstva. Danes to počnemo že v prvem razredu, to je pri 6. letu starosti. Ni potrebe posebej poudarjati, da mora imeti trener pri tako mladih otrocih specifičen pristop.
predvsem mora biti najprej pedagog, šele potem trener. Gospod Milan Orlič za inovacije in razvoj informiranih izdelkov, ki pomagajo ljudem. Milan Orlič je inženir gradbeništva, inovator, terapevt. Temelj njegovega dela je celovito duhovno zdravljenje z univerzalno energijo z namenom vzpostavitve energijske pretočnosti in izvorne povezanosti. Je avtor 3 informiranih izdelkov, za katere je na mednarodnih sejmih inovacij prijel številna priznanja. Prijatelj 99+1 je 100%. Je informirani izdelek za zaščito pred škodljivimi sevanji mobilnih telefonov. Objem prijatelja 99+1 je 100%, je informirana podloga in majica za kakovostno spanje. Generator ljubezni in miru s prijatelji 99+1 je 100%, je informirani obesek, ki preobrazi frekvence strahu in stresa ter oživi frekvence ljubezni, harmonije in miru. Da mi se odprl ta pot dviga zavesti, zahvaljujem se bioenergetiku, znanemu slovenskemu Stanetu, Oblaku, dr. Ljubiši Stojanoviću iz Novog Sada i oni su mi odprli pot zavesti. Prihaja čas, da sprejmemo en drugega, idejo i celo naravo, cel univerzum, kot del sebe. Kar želimo sebi, želimo vsem ljudem i celom univerzumu. Hvala, da smo eno. Aleluja, aleluja, aleluja. Gospod Bojan Likar za neprecenljiv doprinos v delovanju župnije Kranj-Šmartin in njene okolice. Gospod Bojan Likar zgledno opravlja duhovniško službo in pušča vidne sledove svojega delovanja v kranjskem prostoru. Sam zase trdi, da je vse skupaj njegovo duhovniško poslanstvo, ki ga rad opravlja, vendar njegovo udejstvovanje daleč presega okvire dela običajnega duhovnika. Na prvo mesto postavlja vzgojno poslanstvo otrok in mladine. Veliko skrb posveča oznanjevanju evangelija in podeljevanju zakramentov. Vodi župnijski pastoralni svet. Kot dober gospodar v sodelovanju z župnijskim gospodarskim svetom ohranja sakralno kulturno dediščino. Ima izjemne organizacijske sposobnosti in močan socialni čut v neprestani podpori prostovoljcem župnijske Karitas pri raznih projektih. Če se vprašamo, čemu bi morali v našem času posvečati največ pozornosti, bi na kratko rekel lepim odnosom. Najprej, da imam pravi odnos do samega sebe, da se veselim sebe, da znam v sebi odkrivati dobro in lepo in plemenito. Potem bom pa znal tudi v drugem odkrivati tisto, kar je lepega in sprejemati njegovo drugačnost. Ljudje smo si nujno potrebni med seboj in prav v različnosti se lahko bogatimo. In želim si, da bi se znali sprejemati v svoji drugačnosti in bogatiti drug drugega. Za ustvarjalnih društev Kranj za 10-letno aktivno delovanje in povezovanje društev na področju kulture s poudarkom na približevanju kulturnih dejavnosti otrokom. Trenutno je v zvezo včlanjenih 9 društev in mnogo posameznikov. Povezujejo društva, posameznike in organizacije, ki se ukvarjajo z ustvarjalnimi in izobraževalnimi dejavnostmi za otroke in mladostnike, pretežno na področju uprizoritvenih umetnosti. Delujejo v otroškem kulturnem centru Krice Krace in so z leti postali sinonim za otroško kulturo v starem Kranju.
Njihove so redne petkove otroške prireditve, vrsta likovnih in fotografskih razstav, večje število različnih projektnih delavnic in celoletnih programov umetnostne vzgoje različnih področij. Med njimi so stripi, gledališče, lutke, glina, študijsko risanje, glasba, petje, obdelava različnih materialov, ekodelavnice in podobno, tako za otroke kot odrasle. Otroški programi in projekti nastajajo v glavnem v naši Krice Krace kuhinji. Ker je idej zelo veliko, zato potrebujemo velik lonec. Najprej v lonec pade glavna ideja. Nato pa se ta o počasnem kuhanju začini z glasbenim okusom, z likovnim okusom, s čarovniškim okusom, z lutkovnim okusom, s pravličnim okusom. Za dober otroški program so potrebne zelo kvalitetne otroške dušice. Te pa svojo kvaliteto vzdržujejo z neprestanim druženjem z otroki. Medobčinsko društvo invalidov Kranj za uspešno 45-letno delovanje na področju invalidskega varstva. Medobčinsko društvo invalidov Kranj deluje na območju občin Kranj, Jezersko, Cerklje, Naklo, Preddvor, Šenčur in se za izvajanje skupnih nalog povezuje v Gorenjski koordinacijski odbor. Izvršni odbor koordinira delo organov in poverjenikov pri posebnih socialnih programih, ki temeljijo na ohranjanju in krepitvi zdravja invalidov. Pomembna je pomoč društva pri zaposlovanju, kulturnemu in rekreacijskemu druženju invalidov, odpravljanju arhitekturnih ovir, samopomoč ter prijateljsko zbliževanje vseh invalidov, skrb za kakovost neodvisnega življenja invalidov ter za njihovo zdravstveno počutje, družinsko življenje in sposobnost aktivnega življenja in dela. Uspešno delovanje društva v precejšnji meri omogočajo prostovoljci. Lani so opravili skoraj 9000 delovnih ur. O praznovanju 45-letnice Društva medobčinskega invalidov je težko povedati na dolgo kratko, kaj vse imamo. Preko 1000 članov, nekaj podpornih, naša glavna skrb je pa zabavne invalide in socialno ogrožanje. In kaj narečemo ob tem našem jubileju? Namesto čestitke, radi se imajmo in spoštujmo se. Zveza tabornikov občine Kranj za več kot 60-letno skrb, da mladi aktivno in koristno preživljajo svoj prosti čas. Organizirani so v 4 taborniške rodove, rod stražnih ognjev, rod Stane Žagar mlajši, kukorški rod in rod Zelenega Jošta. Nad vsemi rodovi bedi občinska zveza, ki ima v upravljanju taborniški center v Marindolu, zgrajen je bil z mnogimi prostovoljnimi delovnimi urami in svojo enoto civilne zaščite v okviru občine. Taborniki v Kranju omogočajo več kot 500 mladim, da vsako leto aktivno in koristno preživijo svoj prosti čas. Tradicionalna je organizacija čistilne akcije Kranj ni več usran, ki je spomladansko čiščenje našega mesta in hkrati ozaveščanje ljudi o skrbi za okolje. Akcije za vse kranjske rodove so še golažijada in kulturna orientacija ob kulturnem prazniku. Vsako leto so taborniki tudi pobudniki največjega dogodka za otroke, prireditve Živžav. Kranjski taborniki smo ponosni na dobljeno priznanje mestne občine Kranj. Pomeni nam potrditev za dosedanje zavzeto in požrtovalno delo vseh generacij kranjskih tabornikov. Kranjski ultramaratonec Dušan Mravlje ob zaključku uspešne športne kariere.
Dušan Mravlje je ultramaratonec in eden od dveh zemljanov, ki sta tekmovalno pretekla tri kontinente, Združene države Amerike, Avstralijo in Evropo. Glede na množico vrhunskih dosežkov se uvršča med najuspešnejše ultramaratonce na svetu v zadnjih desetletjih. Tek je njegov način življenja. V svoji skoraj 30-letni tekaški karieri je nastopil na več kot 200 ultramaratonih, predvsem v tujini. Celotna dosedaj pretečena kilometrina pa je okoli 300 tisoč kilometrov. Tekel je od Lizbone do Moskve, 5036 kilometrov, dvakrat po dolini smrti v Združenih državah Amerike, 220 kilometrov brez postanka, šestkrat Atene Šparta, 254 kilometrov in preizkusi vzdržljivost na 1016 kilometrih med Sidnijem in Melbourneom. Najprej se moram zahvaliti za tole priznanje, predvsem zaradi tega, ker sem sicer Kranjčan, ampak mi je amplituda življenja zanesla v drugo občino in to, da me Kranjčani so pozabili, za me, ko vam rekel, veliko priznanje. Veste pa, da sem vedno bil in ostajam Kranjčan. Čeprav sem svojo tekmovalno pot zaključil, moram reči, da še vedno tečem vsak dan 15-20 km, ker mislim, da je to moje poslanstvo in upam, da bo še marsdo šel po mojih poteh. Gospod Andrej Tavčar za več kot 20-letno uspešno delo na področju turizma. Gospod Andrej Tavčar, sicer strojni inženir, je prosti čas in energijo v največji meri zapisal turizmu. Vedno je gledal naprej in pa svojih močeh pripomogel, da se je začel tudi Kranj uveljavljati kot turistični cilj. Ko je opravljal politične funkcije in službo v javni upravi, je bil zagovornik boljših predpisov za razvoj turizma. Tlakoval je pot marsikateremu promocijskemu in izvedbenemu projektu Kranjskega turističnega društva in Zavoda za turizem. Akcije Očistimo Kranj, Dan zemlje, Dan mobilnosti in zelene energije, Najpročelje in Najizložba ter prireditve Kranjska noč, Prešernov dan, Ekološki dan, Dan domače in umetnostne obrti, kakor tudi turistične publikacije in razvojna strategija turizma nosijo v sebi del vizije gospoda Andreja Tavčarja. Glavna priložnost razvoja kranjskega turizma vidim kot večjo prepoznavnost kulturne in naravne dediščine kot destinacija Kranja, aktivnost pri mobilnosti in zelenemu turizmu, izdelavi kolesarskih poti in večjem poudarku na podeželskem turizmu, kot je eko, etno in zdrava prehrana. To so nekake značilnosti trajnostnega razvoja turizma v Kranju. Gospa Marija Jugovic za aktivno 25-letno podpiranje in širjenje umetnosti med ljudi. Pred več kot 25 leti sta se zakonca Jugovic odločila, da poleg kmetije v Spodnjih Bitnjah dodatno odpreta steklarsko obrt in jo nadgradita z okvirjanjem fotografij ter likovnih in umetniških del. Sledila je ureditev prostorov za razstavno galerijo, ki prepoznavnost dajejo umetniški dogodki. Veliko pomeni tudi donatorski prispevek steklarstva Jugovic različnim organizacijam ter finančna podpora umetnikom in njihovemu delu. Z razstavami v podeželskem okviru Sorškega polja, v pristnem domačem vzdušju so druženja umetnikov in razstavljavcev ter obiskovalcev dogodki, ki presegajo podobne dogodke v našem okolju. Pod vodstvom gospe Marije Jugovic tako prispevajo k kakovostnejšemu življenju okolja in tudi ugledu kranjske občine na kulturnem področju. Ob steklarstvu in okvirjenju slik, ki so jih prinašali slikarji in stranke, smo videli veliko lepih del.
ki so nas navdahnile z lepoto. Na podlagi tega smo se odločili, da v svojih prostorih, ki smo jih imeli na voljo, odpremo galerijo za predstavitev steklarskih in likovnih del. V likovnih delavnicah in razstavah smo širši javnosti predstavili mnoge akademske umetnike iz srednjeevropskega kulturnega prostora. Gospod Emil Muri, za neutrudno delo na področju slepih in slabovidnih ter vključevanju vedečih med slepe in slabovidne. Velike odlike gospoda Emila Murija sta njegova potrpežljivost in vztrajnost. V svetu okoli sebe išče pozitivno in si prizadeva doseči zastavljene cilje, pri čemer vedno sklepa kompromise. Svojo vrlino je dokazal tudi, ko se je s prijatelji povzpel na najvišji slovenski vrh Triglav. Po poklicu fizioterapevt je kot tajnik medobčinskega društva slepih in slabovidnih veliko prispeval k vključevanju vedečih med slepe in slabovidne športnike ter bil vedno zavzet za nove tehnične pripomočke, ki lajšajo življenje slepim in slabovidnim. Od mladih nog rad igra šah in se ukvarja s športom. Med leti 2001 in 2013 je predsedoval paraolimpijskemu komiteju pri Zvezi za šport invalidov Slovenije. Mislim, da je mora družba imeti neko razumevanje, kot tudi slepi in slabovidni in ostali invalidi do družbe. Vse stvari se dajo rešiti z dialogom in razumevanjem. Gospod Janez Kovačič, za dolgoletno delo na lokalnem področju in v skupini za preprečevanje uporabe prepovedanih drog. Gospod Janez Kovačič, sicer elektroinženir, že tretji mandat uspešno deluje v lokalni akcijski skupini pri preprečevanju uporabe prepovedanih drog v Kranjski občini. Prav tako že tri mandate uspešno predseduje svetu krajevne skupnosti Planina. Prizadeva si za izboljšanje bivanskih razmer 6500 sokrajanom in z organizacijo vsakoletnega srečanja prijateljev tudi za njihovo družabnost in povezovanje. Pri tem se povezuje s sosedno krajevno skupnostjo Huje, ki ima podobno strukturo prebivalcev in se srečuje s podobnimi problemi. Pri svojem delu uspešno sodeluje tudi z občinskimi organi. Bil je med ustanovitelji društva za podvodne dejavnosti v Kranju in njegov prvi predsednik, vendar mu je bolezen preprečila nadaljne aktivnosti. Živim na Planini, ki je ena večjih krajevnih skupnosti v Kranju. Med prebivalci ni čutiti prevelike navdušenosti za delo za skupno dobro, sam pa sem pred več kot desetletjem menil, da z delom v svetu krajevne skupnosti lahko nekaj prispevam k izboljšanju bivalnih razmer in preživljanju prostega časa krajanov. V krajevni skupnosti, ki ima značaj mestne četrti, smo največkrat vezni člen med krajani in občino. Nogometni klub Kranj ob 40-letnici uspešnega delovanja. Nogometni klub Kranj v letošnjem letu praznuje 40 letja delovanja. Iz majhnega kluba je v teh letih nastala institucija z več kot 150 večinoma mladimi člani. Z otroki in mladostniki dela 12 za to usposobljenih trenerjev. Odlika kluba je tudi skrb za zunanjo podobo in urejeno okolje, v katerem deluje. Danes je športni park Zarica sinonim za urejenost, kar je glavni razlog, da se tam zbira čedalje več ljudi. Pomemben je prispevek društva k družbenemu življenju v krajevni skupnosti. Da jim ni vseeno, kaj se dogaja v okolju, kjer je njihov domicil, so pokazali tudi o požaru, ki ga je utrpel sokrajan in mu nesebično ponudili svojo pomoč. Nogometni klub Kranj ima izdelano strategijo razvoja. Želimo zagotoviti visok standard na vseh področjih kluba, ključno pri vsem tem pa je, da mladim nogometašem zagotovimo odlične delovne pogoje.
V prihodnosti načrtujemo dodatne površine za trening in pa dodatne garderobne prostore za naše nogometaše. Smo dober tim, smo motiviran tim in vem, da nam bo to uspelo. Boksarski klub Kranj za izredne športne uspehe in kvalitetno delo z mladimi. Boksarski klub Kranj je leta 1992 z delom začel dobesedno pod Brezami na stadionu Stanka Mlakarja in na majhnem hodniku športne dvorane na Planini. V 22 letih delovanja so njihovi bokserji z evropskih in svetovnih prvenstev prinesli 21 medalj, od tega 2 zlati, 11 srebrnih in 8 bronastih. Vsako leto tudi sami organizirajo mednarodno tekmovanje za pokal Kranja. V vseh teh letih delovanja je šlo skozi klub več kot 1000 otrok, od pionirjev do članov. Kar nekaj njihovih bivših članov kluba je zdravnikov, gradbenih in strojnih inženirjev, ekonomistov, pravnikov, skratka uspešnih ljudi, srce kluba pa ostaja trener Duško Čavič. Boks je zelo pomemben za razvoj mladega človeka, saj mu privzgoji samozavest, pogum ter sposobnost hitrega razmišljanja in reagiranja. Preko boksa mlad človek zadovoljuje potrebe po igri in tekmovalnosti. Folklorna skupina Sava Kranj za velik prispevek pri ohranjanju slovenske kulturne dediščine v mestni občini Kranj. Začetki delovanja danes najstarejše folklorne skupine na Gorenjskem segajo v jesen 1949 in k mladincem iz tovarne Sava. V vseh 65 letih delovanja je skupina veliko nastopala doma in v tujini. Do pred nekaj let je bila tudi gostiteljica tujih folklornih skupin. Danes ji finančno stanje tega ne dopušča. Društvo je nosilec statusa delovanja v javnem interesu Republike Slovenije. Pri svojem dolgoletnem delu vsako leto veliko doprinese k kulturi v občini in krajevni skupnosti. V skupino se vključujejo predvsem mladi ljudje, ki zato ne zapadajo raznim nepotrebnim zasvojenostim in ostalim slabim družbenim skušnjavam. S svojim delovanjem dvigujejo narodno zavest in ohranjajo ter širijo kulturno dediščino. Članstvo folklorne skupine Sava je bilo in še vedno je grajeno na mladih ljudeh. Ti mladi ljudje nam zagotavljajo, da lahko izvajamo in se pripravljamo s pestrimi programi, ki jih naša skupina vedno na vsakem nastopu tudi želi pokazati. Zelo smo ponosni, da prav ta pestrost slovenske ljudske dediščine navdušuje publiko, ki nam je zelo hvaležna in nas podpira z močnimi aplavzi. Prisrčen pozdrav Kranju! C, M, O, K, Cmokat, Cmokat, Gospod Vincenc Draxler, za več kot desetletje dolgo aktivno delovanje na področju pomoči najbolj ranljivim skupinam občanov ter za ves dosedanji prispevek in za vso naklonjenost, ki jo izkazuje svojemu rodnemu mestu. Gospod Vincenc Draxler že od leta 1999 na razne načine pomaga mestni občini Kranj. Za dober namen je podaril posestvo v pristavi pri Tržiču, na osnovi katerega je bila leta 2000 ustanovljena fundacija Vincenca Draxlerja za odvisnike. V letu 2012 je fundacija postala tudi socialno podjetje.
Prispeval je za sredstva za pomoč odvisnikom, več kot polovico sredstev za obnovo objekta v Pristavi, kjer je nastal center za reintegracijo ozdravljenih odvisnikov. Zagotovil je tudi sredstva za prvo socialno podjetje na Gorenjskem ter prispeval polovico sredstev za obnovo objekta na cesti Talcev. Gre za objekt, ki naj bi postal hiša prostovoljstva vseh generacij. Fundacija je z njegovo pomočjo iz izdelkov, ki jih naredijo iz zavrženih predmetov, septembra v Starem Kranju odprla že tretjo trgovino s programom ponovne uporabe. Vsi, ki teh 14 let spremljamo dobroto in pripravljenost pomagati Kranju in pomoči potrebnim Kranjčanom in drugim, se zavedamo, da bi bili brez poznavanja gospoda Draxlerja in njegove srčne dobrote prikrajšani za spoznanje, da še obstajajo ljudje, ki čutijo, da svoje dobrine delijo z drugimi. Vesel sem, da lahko pomagam mojemu rojstnemu kraju, mestu Kranj. Posebno sem počaščen, da je mesto Kranj me imenovalo za častnega občana.